Nisem srečen. Bojim se narediti spremembo v službi. 18 let sem že v tem podjetju. Kaj, če mi ne bo uspelo? Me je zadnjič vprašal gospod na dogodku. Najprej, hvala Bogu, da ste pogumni in se upate s kom pogovarjati o tem. Kaj ti moški, pa že ne smete jamrati, kaj ne? Povedati, da kaj ne zmorete, ker vi morate biti mačoti, vi ste močni, pravi deci. Wow, kdo to pravi? Wake up, zbudite se, živimo v 21. stoletju, niste več jamski ljudje. No, in za vas imam 7 prepričanj, kako živeti lepše življenje. Prvo, sami se odločite, kaj želite v življenju in nihče drug. Druga točka. Najhvaležnost postane vaš jutranji ritual. Bolj, ko boste hvaležni, boljša oseba boste. Nič ni samoumevno, že to, da imate službo. Tretja točka. Ste samo to, kar ste. Če ne nosite radi kravat, jih ne nosite. Če imate radi uhan v ušesu, ga imejte. Bodite avtentični in privlačili boste podobne ljudi. Četrta točka. Zmorete vse, kar si zaželite. Peta točka. Sočutje in prijaznost vedno zmagata. Šesta točka. Verjamite, da vse, kar imate, vam pripada z razlogom. In zadnja točka, ki je pa zelo, zelo pomembna, ustvarite si sanje, da boste vsak dan boljša oseba. Pridite na delavnico Spremembe vredni 5. marca v hotelu Intercontinental v Ljubljani, kjer bomo skupaj pričarali lepše življenje. Garantiram vam, da boste odšli domov polni optimizma in hvaležnosti.